Tukaj smo se zbrali trije poznavalci vin. Za vas bomo stestirali tri vina trgovskih znamk Mercator, Spar in Tuš, kjer izdelek si zasluži najboljši med najcenejšimi. Bomo pač kar začeli s testom. Pa dajmo von prvo, ne? Prvo ima dosti intenzivn dvojka, pa ga nima nič. To je jaz nič ne voham. Mislim, ne vem, mene noben nič ne zmoti, ne. Mene tudi ne, ampak drug mi je brez vonja. Če mogoče dvojka deluje, je tako malo po kemiji, ne. Pa sam men. Trojka mi ima bolj kislo. Trojka nima nobenega. Trojka se mi zdi, da ima tako približen vin, sicer cenim, ne. Kislo, ampak tako vse vid, da njim ni bilo vgličiti laboratorijsko. To pa smo kar skupni, ali kaj, da trojka zmaga, ali kaj? Ja. Ne, men enka zmaga. Men pa ne, men ima pa enka. Dvojka mi je najbolj sumljiva, ena pa enka. Ja ne vem, da se ne stok navajam tek po cen vina, kaj je. Dvojka je kriza. Lahko daš v sredenko. Lahko izanače ne daš, ne? Pet boj med enko pa trojko, kdo bo to bo ceno dve. Ja ne vem, meni so kar vsi v redu, ne? So pa vsa vina suha, ne? Kar okusno, no? Kaj ne rečo? Mislim, da je trojka res ogavna. Ja. Men dvojka pa trojka sta mi približno isto ugradnja. Malo bolje potega še enkrat trojka, stari. Mogoče prvi šluk še gre, ampak več, kaj spiješ, bolje ugabe. Ja, bolj, kaj pijem, bolj se ugabne. Ja, pa nehaj pit! Men so pa vsem jih ločen okuse. Ja, ampak vsi so ugabni. Nekaj pol cenujemo, kjer je najsvetlejša, kaj? Nekaj, kjer je najlepša barva. Ker ga bi spil, če bi videl barvo. Ne, pa vsem motna boljše, že veš, da je nekaj noter, ne pa to, ko se mi zdi, kot da je sirup. Ja, pa če čez belo pogledaš, gledaj tak. Ne, ne, da pogledamo malo, kak je piše na embalaži, ne. Pored šta, Mercator vsebuje sulfit. Sulfit. Vsi imajo sulfit. Vsi so 11%, ne? Vsi so 11%. Poreklo je pač vse slovensko, tukaj pač vsi dobijo recimo tri točke, ne. Samo še izgled pa kvaliteto embalaže. Mizno belo, mislim, da so se pretušil nekako. Tu so se res potrudili, da ne zgleda po cilju. Da zgleda res, kaj se embalaže tiče. Res, kozar, kozar, nikjer ne vidiš tuš napisa razen, da polni, ne. So pa šparali z dvema nalepkama. Tako, ja, je pa... Kaj bi dali te zadeve odzadne. Tako, po drugi strani šparo je špar, ne. Katastrofa. Ja, Sparo pač kaj dobi kar enko, ne. Mercator, dvojko, ne. Ja. Res ni za namizo dat, ne. Bolj je to za pač molerijo, če ga gre pač vrt pit, ne. Ceneno. Imamo še ceno, ne. Ta namizno belo je euro 25. A tu še je euro 44. Sparo? Euro 79. Ampak sta po 2 litre, ne. To je v bistvu 90 centov za liter, ne. Ja ne vem, jaz se zdi, gledaj, če ti hočeš pač kupiti najcenejšo vino, kar to so pač najcenejša vina, ki jih dobimo pri ponudniku, pri Sparu ga zihar ne boš dobil, ne. Na mizno belo imajo od slovina v Sparu in stane euro 75, ne. Tako da v bistvu mislim, da gledaj Mercator zmaga, ker pač z najmanj dnara lahko prideš in odneseš pač liter vina. Koliko rabiš, da ga ven odnesiš? Koliko rabiš, da ga ven odnesiš, 2 proti 1. V redu. Se pravi Mercator, Tuš, Spar. Številno steklenico serije imam jaz 120 tisoč. Jaz nima nič. 105, prav 12 tisoč. Ne bi pa nobenega kupila, pa če je bila še tako žena, ne bi šla nobenega kupiti. Ja nič, gremo se štet. Enka je Tuš, trojka je pa Mercator. Spar je zadnji in se vse so glasni. 43. 43. In imamo Remi. Je Remi, ampak videla ste kot prvo izbrala Mercator. Spar? Ne. To je pa... Da bom še enkrat probala, ali kaj? Da, zdaj ko vem. Da je ta legenda, ne? Ja, da te vem, kaj je Spar. A, vežem jaz to še enkrat, kot da vidim. Mogoče mi je zdaj kaj bolj všeč, ne? Čak, kjer je bil že šta Spar dvojka, ne? Ja. Tega res ne bi... Ja, da bi malo po kemiji von, ne? Tako oran, da je nos note, tako prav pizda nekaj, je tako stropenga, jebate. Če, mislim, tudi po okusi je nekaj. Tega ne bi kupil en liter za 90 centov. Ga ne bi nabavil, ne. Liter za 50 ne bi. Meni je še kar v redu. V glavnem, jaz sem nekaj strinjal z Bamihi, da je vse skupo kaben, ne. Ja. Zdaj še enkrat Mercatorjega? Mogoče Knežek je boljš, ne. A tudi Knežek, ali kaj?
Kaj je to? Zmagovalec. Smrdi po njenih jajcih, ne? Čakaj. Pomešaj ga. Kalorijih je, no, glede na to, koliko se ti ugabni, se kar nalivaš, ne? Jo, ti je stekal. Ampak da bi pa kot prvi kozarc dobila nekaj od tega, pa da je hvala lepa, da nadaljujem leto. Hočeš ali nočeš, no, ampak pokazali, da bi jaz pač kupil Mercatorjevo na mizno belo, ne? Ja, pri mene je bil zmagoval z Mercatorja, čeprav moram povedati, za okus sem mu dala ena. Bo... Vse vrej, da sem pitni. Vse vrej, ja. Ja, moj zmagovalec absolutni je pa tuš, ki je zmagal von, okus, barvo, embalažo. Zglesimo Mercatorja za zmagovalca ali kaj? Pa je moje. Pa mislim, da je. A pa si natočimo še enega Mercatorčka. Ne, hvala. Ne bi tuša. Ja, ne bi tuša. Jaz bi tudi tuša, ne. Ampak priporočamo pa Mercator. Ne, zmagovalca ga pravi, ne. Dej, no. Mercator? Dej, no, za publiko, ne. Zmagovalca. Ne, ja, zdaj pa je tu zmagovalec. Ma ne, da se ravnamo Mercator. Zdaj ni cena važna, če že imamo pa roki, ne. Zdaj je važno kus, ne. Okej. Pa imamo isto. Ne. Ja imamo in... Ne! Ne, stari! Ja, veš kako je! E, še ti je zmagal! Ja, sem tako že, se meni je tak dober, meni je tak dober. Okej. Okay. Aj. Aj, zdravljaj. Zdravljaj. Na tušnje, pa okus.